Črviva zgodba. To je zgodba o črvičkih. Pravzaprav je to črviva zgodba. V njej boste našli črvička Luka, Žana, Francija in Nika. Luka je od vseh črvičkov najlepši. Žan je najbolj zgovoren. Francija je črviček, ki se najbolje znajde. Črviček Nik pa je najbolj pogumen in najbolj simpatičen črviček vseh črvičkov. Črviček Luka si je za svoj dom izbral okroglo in ravno prav zrelo jabolko. Svojo lepoto bi lahko prepričal še ponosno banano, naj ga spusti pod svojo lupino. Čeprav banana sicer nikoli ne gosti črvov. Imaš kaj proti, če ti delam družbo? Je z nasmeškom vprašal košato jablano, ki je težko prenašala breme zrelih sadežev. Ne, nič nimam proti, je veselo odvrnila jablana. Lukove družbe je bila vesela, saj se je zdelo, da so vsi pozabili na njo. Še otrok ni bilo blizu, da bi si spodnjih vej potrgali zrela jabolka. Črviček Žan je bil pravi mojster v besedah. Ponosno slivo je prepričal, da ga je brez ugovora sprejela pod svoje okrilje. Moja družba ti bo celo koristila, je prepričljivo rekel in zavrtal v njeno sočno meso. Črviček Franci je bil svojo izbiro nad vse zadovoljen. Samo malo se bom razgledal, je rekel češnji, preden je splezal na njo. Ko ga je češnja začudeno pogledala, je hitro dodal. Najboljši razgled v vrtu imaš. In češnja ni imela nič proti taki prijaznosti. Črviček Nik pa si je najbolj želel hruške. Seveda je moral splezati zelo visoko. Slišal je tudi veliko zgodb o tem, kdo vse je že padel s hruške, ko je skušal splezati na njo. Toda črvičku Niku ni nikoli zmanjkalo poguma. Daj no, je rekel hruški, ko ga ta ni hotela sprejeti. Saj ne misliš, da sem zaman plezal tako visoko? Mojih sadežev že ne bodo jedli navadni črvi, mu je zabrusila hruška. Saj nisem čisto navaden črv, je užaljeno rekel črviček Nik in povesil pogled. Ker pa je hruška vztrajala pri svojem, je nadaljeval. Če mi daš samo eno hruško, obljubim, da nikoli več ne pridem. Tako lačen sem in utrujen. Naj ti bo, je popustila hruška. Pokazala je na bližnji sadež in rekla. Tale je že tako zrela, da bo kmalo sama odpadla. Najej se, potem pa se poberi. Črviček Nik se je zadovoljno nasmehnil. Strogi hruški se je zahvalil. Toda po dobri malici ni nameraval kar takoj oditi. Tako so se črvički udobno namestili. Tu bi se zgodba lahko končala. Ampak vsi veste, kaj se zgodi, ko sadje dozori. Najprej je s češnje padel črviček Franci. Potem se mu s koščkom slive v ustih na tleh pridružil črviček Žan. Črviček Luka najprej sploh ni opazil, da je padel z jablane. Posvetilo se mu je šele, ko ga je po nosu požgečkala travna bilka. Nazadnje je na tleh boleče pristal tudi črviček Nik, potem ko je z drevesa odpadla še zadnja hruška. In kaj se je potem zgodilo? Da bi črvički hudo zimo preživeli, so se na teh straneh v knjigi do pomladi greli. Nekaj črkin besed so pojedli, čeprav tega ne bi smeli. In ko so se igrali, so črke in besede med seboj pomešali. Zato so se hitro poskrili, da jih ne bi odkrili. Le tole sporočilo so za seboj pustili. Črviček Luka je pustil tole sporočilo.
Jaz sem najlepši črviček. Zjutraj vedno zgodaj vstanem, da se uredim. Moram priznati, da mi je v knjigi prav prijetno. Listi so mehki, črke pa velike. Na njih se rad gugam. Najraje imam samoglasnike. Ne zameri, ker bom nekatere kar pojedel. Luka. Črviček Žan je pustil naslednje sporočilo. Jaz sem najbolj zgovoren črviček. Všeč mi je črka R. Mnogim povzroča težave. Tudi meni jih je. Toda knjigo imam kljub temu strašansko rad. Zato ne maram umazanih otroških rok. Sam bom to knjigo prebral. Prosim, preberi jo tudi ti. Luka. Črviček Franci je pustil tole sporočilo. Jaz sem najbolj iznajdljiv črviček. Najbolj pri srcu sta mi črki B in D. Ti dve črki sta sestrični, ki zelo radi tekmujeta. Ko sta majhni, imata vsaka po en trebuh, ena na desno, druga na levo stran. Ko sta veliki, pa sta obe debeli. B ima dva trebuha, D pa enega. Ne pozabi, da vsaki knjigi obe živita, zato da zgodbo zanimivo naredita. Črviček Franci. Črviček Nik je pustil naslednje sporočilo. Jaz sem najbolj pogumen in simpatičen črviček. Če mi katera beseda ni všeč, jo kar zamenjam. V knjigi najbolj občudujem črki L in J. Črki L in J sta dvojčici. Velikokrat tičita skupaj in se imata zelo radi. Pravzaprav se ljubita. Kadar sta skupaj, ju ne poskušaj ločiti. Želim, da bi knjigo veliko otrok prebralo. To bi nas črvičke rešilo pred slabo reklamo. Črviček Nik. To črvivo sporočilo je naše mnenje o črvih zagotovo spremenilo.